Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Osrednja tema je pa podnaslov oddaje je, zakaj je Janez Janša v zaporu. Na to bosta poskušala odgovoriti naša gosta, lahko rečemo naš stari znanec, večkrat je bil že v našem studiu, dr. Boštjan M. Turk. Dobrodošel v našem studiu, glede na to, da se midva že kar predvsej dobro poznava tudi prek Združenja novinarjev in publicistov. Predlagam, da se v tej oddaji, tako kot se v zasebnem življenju, tikava. Ja. Sem za. Tako. No, z našim drugim gostom, odvetnikom, Radovanom Cerekom, pa se tudi že dolga leta poznava preko mojega sindikalnega delovanja. Ti si bil v tem sindikatu Neodvisna s KNSS. Tudi odvetnik nekaj časa. In se tudi v zasebnem življenju tikava, tako da predlagam, da tako stane tudi v tej oddaji. Prej sem povedal, kakšen je podnaslov oddaje. Zakaj je Janez Janša v zaporu? To bo naša osrednja tema. Seveda se bomo potem v drugem delu dotaknili tudi še nekaterih drugih tem. Pa mogoče res prvo vprašanje. Zakaj je Janez Janša v zaporu? Ja, Janez Janša je v zaporu, zato ker je to, da se ga da v zapor, najbolj učinkovito orodje, da se ga umakne iz politične igre. Zdaj, seveda, bolj pomembno vprašanje, kot zakaj je Janez Janša v zaporu, je to, kakšna je država in kakšne so strukture pravosodne države in splošne, ki omogočajo oziroma dopustijo, da se kaj takega sploh zgodi. To je ključno vprašanje. In na to vprašanje se da lahko zelo jasen odgovor, da Slovenijo, da je Janez Janša v zaporu, tu gre za vodjo opozicije, tu gre za vodjo opozicije, ki je v zaporu tako rekoč 14 dni pred državnozborskimi volitvami. Tu gre za vodjo opozicije, ki je v zaporu tako rekoč 14 dni pred državnozborskimi volitvami, kar ni nikjer v Evropi bilo in tudi ni. Skratka, vsa ta vprašanja postavljajo vprašanje temeljne strukture slovenske oblasti. Ta pa pove, kot smo to že ugotavljali tolikokrat, da leta 90 nismo prelomili z monopoli, ki jih je nekdanja partija vzdrževala, gospodarski monopol, medijski monopol, pravosodni monopol. Edin monopol, ki smo ga nekoliko prelomili, je bil parlamentarni monopol, se pravi, da smo dobili v državni zbor poslance, ki so bili neodvisni od partijskih, bi rekel, moči v ozadju. Tudi ta monopol je zdaj se vzpostavil v celoti nazaj. Šef opozicije je v zaporu. Zdaj imajo komunisti, postkomunisti, imajo tudi četrti monopol. Ne? Spravo, te razlike omogočajo, oziroma ta skupnost teh štirih monopolov omogoča, da je Slovenija država, v kateri se vodijo opozicije 14 dni pred volitvami, lahko zapre. To je samo še, kar nas je presenetilo ali pa ne. V hrvaškem jutarnjem listu je ravno kar išla na naslovnici velika reportaža o Milanu Kučanu, kjer je Milan Kučan prikazan kot najmočnejši človek v Sloveniji, kajti uspela sta mu dva cilja. Prvi je ta, da je Janeza Janšo vodjo opozicije spravil v zapor, in drugi je ta, da je vedno do zdaj postavljal ekipo ljudi, ki je potem prevzemala oblast. Se pravi, postavil je 2-8 Pahorja, potem je postavil 2-11, je postavil Jankoviča in zdaj je postavila Milana Cerarja. Ne? In na tem bi se morali ljudje pa globoko zamisliti. Kajti, kot so zaprli Janšo, lahko zaprejo sedaj kogarkoli od nas. No, se mogoče vprašanje za tebe, ki prihajaš iz pravne stroke. Nič ne bi bilo narobe, da je vodja opozicije v zaporu, da je kdorkoli v zaporu, ampak ne, tista sodba pa dokazi, ki bi do sodbe pripeljali, morajo biti čisti kot solza. Včasih so rekli, ne, bolje v prejšnjem sistemu
10 nedolžnih v zaporu, kot eden kriv zunaj. Ne? Najprej lep pozdrav tudi v mojem imenu. Če mi dovoliš, jaz bi samo za trenutek se navezal na to, kar je Boštjan na koncu povedal o gospodu Kučanu. Citiral je tisti članek, jaz sem ga tudi danes prebral, mislim, da je bilo v jutranjem listu, po spletu sem videl, kjer dejansko to v Kučanu piše, kar je Boštjan rekel. Jaz bi se, seveda, zame je temeljno vprašanje, ali pa, ki si ga jaz doskrat postavljam, na čem pa temelji moč tega človeka, če pogledate, ta človek nima danes pravzaprav nobene neke formalne funkcije, to vemo vsi, a ne? Ampak očitno ima neko neformalno moč, morda v nadaljevanju o tej neformalni moči, zaradi katere potem lahko postavlja razno razne ljudi, postavlja vlade in tako naprej, tako kot je bilo to tudi v tem jutranjem listu objavljeno. Zdaj pa na samo to tvoje vprašanje, seveda ni nič narobe oziroma celo prav, da kdorkoli stori neko kaznivo dejanje, zato seveda mora odgovarjati. Pred zakonom moramo biti pač vsi v neki normalni demokratični državi, moramo biti vsi enaki. Tisto, kar pa jaz v tem primeru vidim, je pa problem, da je nekdo prvič procesuiran brez enega samega dokaza, brez enega samega dokaza in potem tudi obsojen in zdaj, kot vidite, končna posledica poslan tudi v zapor. Že samo višje sodišče tudi priznava, da sodba temelji na indicih. Tu gre za neke take, bi rekel, sum zbujajoča znamenja, za neke posredne dokaze, ki pa jih je možno razumeti v korist ali pa v škodo obdolženca. In v tem primeru, jaz lahko rečem, jaz sem preštudiral obe dve sodbi, je bilo vse, kar je bilo v tem kazenskem postopku sprovedeno kot dokaz, bi rekel, v izrazito, izrazito škodo Janeza Janše. V izrazito, izrazito škodo. Zakaj je bilo to? Jaz sicer lahko ugibam, ampak dokazov za to seveda nimam, ampak to je daleč, daleč od nekega sojenja v neki demokratični pravni državi. Tisto, kar je zaskrbljujoče, vsaj za mene, da lahko 20 let, več kot 20 let po formalnem padcu, bi rekel, tega po prelom enopartijskega sistema, po prelomu z tem enopartijskim sistemom, da se danes dogaja lahko tudi take očitne, bi rekel, sodne krivice. To pa je stvar, nad katero bi se pa morali državljani resnično zamisliti. No, mi smo prejšnji teden, ko smo dan po odločbi Ustavnega sodišča, ne, v tem studiju gostili publicista, novinarja Jožeta Možino. Smo že nekaj komentirali, pa tudi del teh ločenih mnenj treh ustavnih sodnikov smo prebrali, tudi povedali, kaj je v tej sodbi menil nekdo, ki zagotovo ni privrženec, ne, Janeza Janše, to je magister Krivic, ne, nekdani ustavni sodnik. Kaj najbolj štrli ven iz te sodbe? Kje so po vašem oziroma po tvojem največje nepravilnosti, ne? Ali pa kršene človekove pravice, Janezu Janši? Lahko rečem kot prvo, da tukaj pravzaprav čisto vsa strokovna javnost, vsa, resnično vsa strokovna javnost za izjemo, mislim, da gospoda profesorja Ljuba Bavcona, se je tukaj postavila na stališče, da gre v tem primeru za očitne kršitve človekovih pravic. Tudi, če boste gledali ustavno sodišče oziroma tisto odločbo ustavno sodišča, res je, 6 ustavnih sodnikov oziroma 5 ustavnih sodnic in en ustavni sodnik se vsebinsko niso opredelili do tega vprašanja, čeprav iz tiste njihove odločitve vendarle izhaja, da naj bi prišlo do kršitev človekovih pravic, vendar pa zadevo pošiljajo na vrhovno sodišče. Ti trije ustavni sodniki, ki so se pa vsebinsko opredelili do te stvari, pa lahko rečem, da so pa zadevo praktično raztrgali.
kje je zdaj tista največja kršitev, bi rekel? V demokraciji, ne, je prejšnji objavljeno, ne, vsa ta tri mnenja so objavljena. Ja, ne? Tudi na spletu, se da dobiti, prebrati, kako, ja, vse te stvari. Res je. Zame osebno, recimo kot pravnika, bom rekel, je veliko teh stvari bilo, na katere bi se bilo vredno nekje sklicovati in pa upozoriti. Že sam postopek, sam obtožni predlog, kot je bil sestavljen in formuliran, je bil tako sestavljen, da pravzaprav, bi rekel tako, ne pije vode oziroma ni sklepčen. Tak obtožni predlog dejansko na podlagi takega obtožnega predloga nihče ne bi smel biti procesuiran. Nihče. Manjkale so tiste temeljne sestavine, ki jih pač vsak obtožni akt mora imeti. Ne kraj ni bil definiran, ne kraj, ne čas, ne način storitve. Veste, in, ni znan komunikacijski način, ne, sprejema obljube. Ne znan komunikacijski način sprejema obljube, kako je ali do tega... Ali je bilo to po telefonu, je bilo to preko pisma, je bilo to takole. Tako, ker na tak način se dejansko nekdo, na katerega so naslovljeni, taki očitki, se ne more braniti. Sedi ima alibija, ne more ga poiskati, ne? Lahko ne ve, samo rečem, nisem tega storil, na svidenje. Ne? Drugega pa ne morem, ampak... Predvsem še, če smem čisto dopolniti, odlično analizo gospoda Cerjaka, ne? Se bom se potem umaknil, ampak predvsem je najbolj groteskno to, ne? Obljuba nagrade, kakšne nagrade? 10 evrov, 100 evrov, 1000 evrov, 100 tisoč evrov, 10 milijonov, 100 milijonov, 1 milijardo ali pa kozarca vode. In ta bi rekel, obtožba spominja na v bistvu neko stvar, ki je pa pozitivna v zgodovini. Ne? To je na tako imenovano brezmadežno spočetje. Ne? Je prišlo do tega samo enkrat, ne? Ko je bil rojen Bog, ne? Po krščanskem verovanju. Ne? Ampak tu je pa brezmadežno spočetje, ker ni česar. Ne? Na te osnovi lahko vsak od gledalcev, ki nas zdaj posluša, obsodijo za karkoli. Ne? Ne vem, za karkoli. Ne? Najmanj, kar bi se morali, ne? Najbolj, kar oči bode, 10 evrov, 100 evrov, kozarec vode, 1000 evrov, 100 tisoč evrov, 50 tisoč evrov številka. Koliko je bila obljuba nagrade? Ne? Ne? In to je in v bistvu ta obsodba in obtožba, že tako, kot je rekel kolega Cerjak, ne, Radovan, odlično, ne, je rekel, da to sploh ne bi smeli na sodišče prideti. Ne. To bi mogli sodišče, ja, to zavrč, ker to je brezmadežno spočetje. No, če smem samo tukaj še nadaljevati, kot sem rekel, ta obtožni predlog je bil seveda tak, da dejansko enostavno ni mu bilo mesta na sodišču. Pa kljub temu se je ta obtožni predlog zgodil. Zakaj? Po mojem mnenju, če se bi tukaj formuliralo drugače in opredelili neko kaznivo dejanje, ki bi šla v pristojnost okrožnega sodišča, potem veš najbrž, zakon dopušča ugovora zoper tako obtožnico. Se pravi, je neka vnaprejšnja kontrola, ki jo lahko nek obdolženec izkoristi, vloži ugovor in o tem ugovoru odloča potem nek izven razpravni oziroma zunaj razpravni senat. Je bil obramni minister tu obravnavan, Karler Javc? Ne gre tu za obramnega ministra, tu je nekaj drugega, tudi on je bil na okrajnem sodišču. V primeru, da pa gre zadeva na okrajno sodišče, se pravi, okrajno sodišče je pa pristojno za ta blažja kazniva dejanja, so pa določene faze v tem postopku pa izpuščena. Med drugim preiskava in tudi obdolženec nima možnosti vložiti tega ugovora zoper obtožni akt. Nima te možnosti. Res je sicer po zakonu, da mora potem sodnica, ki je zadeva dodeljena, opraviti neko kontrolo tega obtožnega akta, ampak roko na srce, bom rekel, zelo, zelo malo krat to sodniki počnejo. Pač pustijo, da se tekom postopka potem zadeva skristalizira, ja ali ne. Skratka, kot prvo, ko sem rekel, bi opozoril na ta obtožni predlog, ki res ne more biti ponos tistemu, ki ga je izdelal. To je eno. Ko se pa potem nadaljuje, recimo, in pogledaš še druge stvari, se pa potem vidi, da dejansko kompletna sodba temelji na indicih.
Samo pri indicih je tako, lahko jih ti razumeš v korist obdolženca, lahko jih pa drugače nekje tolmačiš. In v tem primeru se je šlo izrazito na škodo Janeza Janše. Izrazito na škodo. Še celo tisti dokazi, ki so bili izvedeni v postopku, recimo pričanje Karla Erjavca, ki je vsaj kolikor sem jaz zadevo spremljal in gledal, je v bistvu razbremenjeval tako Janšo kot ostale obdolžence. Še iz tistega pričanja se je iztrgalo pač en stavek iz konteksta in se ga prilepilo na tak način v sodbo, kar je zame resnično, resnično milo rečeno čudno. Čudno. Čemu? Čemu? Zdaj bom tako rekel, tu bi bila, bi vstopil v sfero nekega ugibanja ali pa jaz dokazal seveda za to nimam, ampak dejansko očitno tukaj ni šlo za nek navaden kazenski postopek, ampak tukaj gre za nek kazenski postopek z nekim ciljem. To je moje mnenje, ponavljam, jaz dokazal za to seveda nimam, ampak tukaj se je zgodilo toliko napak, toliko nekih čudnih stvari, da preprosto jaz drugačnega mnenja enostavno ne morem imeti. No, bivši ustavni sodnik, ne, Matevž Krivic, pa tudi bivši predsednik ustavnega sodišča, ne, sta v tej sodbi našla tudi Franc Testen lukno, ne, ki vsej Krivic tako pravi, da jo vrhovno sodišče, če sta jo že prej oba sodišča ne, nekako spregledala, ne more spregledati. No, se tu gre za ta opis, sam opis kaznivega dejanja, kot sem že prej govoril. Pri tem opisu je dejansko lukničast, kot sem rekel, vseh teh sestavin ni, plus tega je pa tak opis, kot je. Morda za lažje razumevanje bom stvar razložil potem. Pri tem opisu gre, da je v abstraktnem delu bil zajet neka navedba, da ne bi prejel obljubo nagrade, potem pa v konkretnem delu pa ta zadeva sploh ni konkretizirana. Pa bi morala biti, ne? Ja, da bodo gledalci razumeli. Poglejte, kazensko pravo ali pa kazenski zakonik je zbirka nekih kazenskih določb, ki določajo pač, kaj je kaznivo, kako ravnanje in kaj ni kaznivo. In če imate vi recimo v kazenskem zakoniku določeno, recimo, kdor drugemu vzame življenje, se kaznuje z zaporom najmanj toliko in toliko let, potem razno razne izvedbene oblike tega odstavka imate tudi noter, potem v takem primeru nekdo, ki piše obtožnico, mora pač zapisati, ta in ta je temu vzel življenje, s tem, da je tega in tega dne storil v to in to, s tem in tem sredstvom, na tem in tem mesto in s tem in tem je pač povzročil tako prepovedano posledico. V tem primeru pa seveda tega enostavno ni bilo. Ta konkreten opis kaznivega dejanja je pravzaprav ena velika, velika luknja in, kot sem rekel, ne more biti v ponos tistemu, ki je zadevo sestavil. Za oba vprašanja. Sta pričakovala, da dobro, zagovorniki, pa tudi Janez Janša sam, so nekako s pritožbo preskočili vrhovno sodišče, so šli najprej direkt na ustavno sodišče. Sta pričakovala tako odločitev ustavnega sodišča, da bo to vrnilo, ker še niso bile izkoriščene vse možnosti, pravne možnosti v Sloveniji, torej možnost vrhovnega sodišča. Boštjan, mogoče ti najprej? Ne, jaz nisem pričakoval niti, torej tle sta, bi rekel, to je zdaj treba gledati z dveh zornih kotov. Jaz v temelju, kot državljan Republike Slovenije, verjamem v temelju v normalnost države, v kateri živi in ki je članica Evropske unije, članica NATO in članica evroobmočja. Z tega stališča nisem mogel verjeti, da se bo 5. junija 2014. Leta sploh zgodila obsodilna sodba na prvi stopni. Z tega stališča nisem mogel verjeti, da se bo v aprilu naslednje leto zgodila potrditev obsodilne sodbe na drugi stopni. Z tega stališča nisem mogel verjeti, da se ustavno sodišče ne bi moglo izreči urgentno v tem, da se, bi rekel, to zavrne. Z tega stališča tudi ne morem verjeti, da vrhovno sodišče
ne bo ne mudoma ukrepalo in bi rekel razbremenil obtoženca oziroma to vse skupaj to lažnivo sodbo suspendiral. Ampak štirikrat me je stvarnost postavila na laž. Jaz sem bil prepričan, da so ti procesi Patria namenjeni predvsem javni diskvalifikaciji Janeza Janše kot političnega liderja in da se bo to v tem tudi omejilo na to in pri tem ostalo. Ampak ko sem globje študiral, bi rekel, politična razmerja in personalna razmerja, v državi sem ugotovil, da so oni na vrh vseh ključnih sistemov. Sprav gospodarskega sistema, ki ga obvladuje, ki obvladuje potem medije preko oglaševanja, ne, postavili svoje ljudi, ne. Ti ljudje z oglaševanjem, bi rekel, vplivajo na medijsko podobo, mi nimamo nobene medijske svobode, mi smo država, bi rekel, znotraj Evropske unije, ki je unikum, ne samo potem, da ima vodi opozicije v zaporu, 14 dni pred volitvami, ampak tudi potem, da nima svobode tiska. Mi imamo stalno poneverjanje resnice v treh večinskih slovenskih časopisih. Televizija je v ekskluzivnem, nacionalna televizija, v ekskluzivni službi poneverjanja in prilagajanja resnice konkretnim potrebam konkretnih lobijov, kot se kažejo pač v tem ozadju, recimo Mutatis Mutandis, širšega zapopadka, Foruma 21 in Milana Kučana, ki še vedno drži večino niti tukaj zadej. Ko sem to spoznal za pravosodje, da je vrhunska struktura pravosodja pač popolnoma obvladovana in to obvladovana z ljudmi, ki so uživali, ko je obsojencu z vzhodnega bloka priletela v glavo krogla, to je Masleša, to je bilo, ko je bil on izvoljen, je bilo to zunaj. Ljudi, ki so zapirali duhovnike, ki so bi rekel, obhajali slovesnosti v poboju nedolžno pobitih po drugi svetovni vojni, to je tužilec Fischer. In potem poglejte, ko pridemo do prve sodnice, ki je poveril Masleša, ta isti, to je človek, ki je dokazano, ne, se naslajal nad tem, ko so v najdel prebežnika, so ga pripeljali in je bil ustreljen v čelo, ne, v 80-ih letih, ne, ni bilo leta 50, ne, v 80-ih letih, ne, in je rekel, kako dober in natančen strel v sredo čela. Človeka nesrečnika, ki je pobegnil iz vzhodnega bloka in so ga ustrelili janičari oziroma graničari na jugoslovanski meji. Ne? In ta človek določi Majo Tratnik za poročevalko v primeru Patria. To je bila njegova volja. Maja Tratnik, paste, Maja Tratnik, tule imam mladino iz leta 87, 33A številka. 33A številka, to je prvi, bi rekel, prvi tak, bi rekel, bolj natančen pogled v osvobajanje Slovenije. Noter so popisani, v njej so popisani zaplembe tiska v 80-ih letih. Popisane so 3-4 zaplembe. Ali ni vrag, da v večini teh zaplemb tiska beremo. Temeljno sodišče v Ljubljani, enota Ljubljani v senatu pod predsedstvom sodnika Hinka Jenula. Hinko Jenul je bil tudi državni sekretar na pravosodju, ter sodnic Milane Krančević in Maje Tratnik, to je ena, takole ena, ne? Maje Tratnik, ena, potem zaplenilo mladino in zaplenilo tribuno. Potem najdemo, odpremo naprej, gremo na naslednji primer, ne? Najdemo primerjava zaplemba mladine, zaplemba tribune, naprej zaplemba, ne? To so vsi elaborati teh zaplemb in najdemo. Druga zaplemba, tribuna številka 12-13, najdemo tole. Ne? Z rumeno, beremo. Temeljno sodišče Ljubljani, enota Ljubljani v senatu pod predsedstvom sodnice Maje Tratnik, ter sodnikov Emila Zakonška, mislim, da je to danes eden od uspešnih advokatov, in Mihe Senice, kot članov senata, tako, v zadevi prepovedi razširjanja, sklenilo. Prepove se razširjanje študentska lista tribuna, številka 12-13, dne 21.1.83 in se vzame vsi na tako. Potem odpremo tretji primer, to je tule v temni strani mesta, gremo na zaplembe tiska, ne?
Gremo na zaplen Betiska, mislim, da je to 7776777. Stran, aha, opravičilo bravcem, najdemo tule. Ne? Najdemo opravičilo bravcem. Opravičilo bravcem. In v tem opravičilu bravcem piše. Številka 40 mladine izostala iz razlogov, v katerih je dokaj na dobro na kriminalni strani poročalo. Dela in tako. In sicer, ker je na predlog javnega tožilstva Francija Mazija je temeljno sodišče v Ljubljani v senatu pod predsedstvom sodnike Aljoša Rupla ter sodnikov Maje Tratnik in Mihe Senica sklenilo. Prepove se razširjanje časopisa Mladina, številka 40, z datumom izdaje 15.11.84. Maja Tratnik. Se pravi, v starem režimu Maja Tratnik izstopa potem, da je bila, bi rekel, ekskluzivna preganjalka svobode tiska. In je dokazano iz vseh papirjev sledeč sodelovala pri preganju popolnoma nedolžnem, ne, popolnoma nedolžnem javne besede. Ampak, pazite, Maja Tratnik, gremo pa še en korak naprej, je pa hčerka tiste tožilke Kuharjeve, ki je zahtevala za Jožeta Pučnika 9 let strogega zapora in tudi na procesu, to je pač javno dokumentirano, sem to v reporterju objavil, govorila o tem, da so zato, kar je naredil Jože Pučnik, naredil ni pa nič, razen da je napisal en članek, da je zagrožena tudi smrtna kazen. Mati te iste Maje Tratnik je umrla ravno kar stara 90 let, enkrat samkrat ni bilo v javnosti, kot od nobenega od velikih, bi rekel, pobijalcev ljudi po vojni, slišati enega samega besede opravičila za to, kar je storila Jožetu Pučniku. Jože Pučnik je bil po volji matere od te sodnice, ki je bila pa sedaj dodeljena kot sodnica poročevalka za primer Janša strani tistega predsednika Vrhovnega sodišča, ki je užival in pozitivno ocenjeval z entuzijazmom kroglo v sredo čela, a ne? Nihče ni obžaloval tega, kar so naredili Jožetu Pučniku. 5 let je bil zaprt v strogem zaporu, s kiblo. 5 let kible, to si mi sploh ne moramo predstavljati. Ne stranišča, 5 zim mraza in tako naprej. Ne? Ko pa gremo vse to konkretno gledati, a ne? Potem pa osupnemo pred tem, kako so na vrh vse stvari povezane, kako vse povezave izhajajo iz partijskega pedigreja, a ne? In kako je vse natančno urejeno. In potem je logičen sklep, da so potrepljali Barbaro Klajnšek, pa je rekel, nec se ti ne sekiraj. Tako si predstavljam, ne? To zdaj ne vem tega, da se je to zgodilo. Predstavljam si, bomo mi to vse poskrbeli, da bo to na vseh sodnih instancah bilo šlo skozi. In do sedaj, ko govorimo, je to šlo na vseh sodnih instancah in bi šlo tudi pod Majo Tratnikovo, kajti če kdo v slovenskem pravosodju, je Maja Tratnik po pedigreju verzirana za pregon oporočnikov. Kar dokazuje tako rekoč za 30-letno prakso. A ne? Ampak ker se je to pojavil, ker se je to zvedel, ker smo to v reporterju pisali, ker je to prišlo ven, kdo je Maja Tratnik, a ne? Je Masleša na pritisk javnosti, ne na pritisk svoje vesti, kajti njegova odločitev je bila ta, da postavi Majo Tratnik, to spremenil. Ne? In je javnost, je pač zdaj v bistvu edino upanje za ponedolžnem zaprtega človeka, ki to govorim, je zaprt ponedolžnem oče 2 mehnih otrok 7. dan, da se ta farsa neha. To je edino upanje javnost, kajti drugač bi Maja Tratnik z največjo verjetnostjo, ne, odpeljala stvar. Tako veste, tudi še te nekaj se je zgodil, to bo kolega Cerjak potrdil, ona je se vrnila z dopusta, prevzela primer je začel teči in odšla nazaj na dopust. In dogodil bi se to, da se Maja Tratnik sonči nekje, Janez Janša je pa zaprt. Ne? In to, recimo, to so stvari, ki so popolnoma nemogoče v nekih normalnih demokracijah. In same po sebi postavljajo temeljno vprašanje, kaj je z našo Slovenijo narobe. Ostajamo pri istem vprašanju, če ga ponovim. Si pričakoval, da se bo to zgodilo na Ustavnem sodišču? Po pravici povedano, nisem pričakoval. Jaz sem velike upe polagal v Ustavno sodišče, ampak
žal je pač večina na ustavnem sodišču, bi rekel, odločila po liniji najmanjšega odpora, sledila neko dosedanjo prakso, to je treba priznati, ampak v tem primeru, ko gre pa za res nek specifični primer, pa mislim, da bi lahko upoštevali, mislim, da je 52. člen zakona o ustavnem sodišču, to ne bom trdo, ker številke mi nikoli niso ravno najboljše bile. Ja, skratka, bi lahko upoštevali možnost, ki jo ta zakon o ustavnem sodišču da in lahko tudi, če niso, bi rekel, izkoriščene vse tiste redne poti, lahko potem ustavno sodišče izjemoma tudi odloči. In moram reči, jaz sem tako odločitev pričakoval, žal pa se je večina ustavnih sodnikov odločila na tak način, da vsebinsko se niso odločali, ampak so zadevo pač poslali nazaj na vrhovno sodišče. Zdaj je žogica recimo tam, ne, če se malce nogometno izrazimo, glede na to, da je svetovno prvenstvo v nogometu tudi, kaj bo zdaj Radovan, bo se čakalo z odločitvijo kakršnokoli že, ker najpomembneje je, ne, sprijeti odločitev, pa kakršnokoli že, ne, ker s tem se potem omogoči obsojenemu, da se pritoži ali pa da gre van iz zapora. Ne. Prvo, kar bi po mojem mnenju tukaj se moralo narediti in resnično, ta stvar bi morala biti urgentna, če se bi storil, če bi se to zgodilo danes, bi bilo že prepozno. Skratka, takoj bi se moralo prekiniti to izvajanje zaporne kazni. To je prvo, kar je. Potem pa glede na te kršitve, ki so bile tekom postopka storjene, mislim, da je stvar, vkolikor bo seveda prevladovala stroka, popolnoma jasna in evidentna. Prej si omenil tudi bivšega ustavnega sodnika magistra Krivica, ki bom rekel, je v mojih očeh tudi zaradi tega mnenja zelo, zelo zrasel. Že prej sem ga imel kot zelo dobrega pravnika, ampak tukaj je pa očitno šel. Raztrgal, ne, to drži, res v je, delu. Ne? Res je, raztrgal, ampak tukaj je pa očitno pač pokazal še enkrat in dokazal, da ima dejansko pred očmi, bom rekel, stroko in zaradi tega je bila tudi bi rekel, njegova strokovna analiza taka, kot je bila. Dobro. Kaj sledi po tvojem? Bo vrhovno sodišče hitro odločilo? Bo mogoče vrnilo žogico kam na nižji nivo? Pa bo potem vse skupaj zastaralo? Pa se potem obtoženi ne bo nikoli mogel pritožiti spet nazaj na ustavno sodišče ali pa na Evropsko sodišče za človekove pravice, pa bo sum si kriv, ampak si imel srečo, ker je za to zastaralo. Augusta drugo leto pa zastara, ne? Jaz bom tako rekel, jaz sem slab napovedovalec, tako da že parkrat, ko smo se s prijatelji pogovarjali v zvezi s tem primerom, kakaj je bila moja napoved, vedno sem se zmotil, ker jaz sem pričakoval, da bo zadeva resnično sploh ne bo prišla tako daleč. Jaz sem bil pripričan, da bo že prej izdana oprostilna sodba. Zdaj, kaj se bo zgodilo, jaz bi rekel, težko rečem, jaz upam, da bo tukaj zmagalo pravo. Če bo zmagalo pravo, potem je zame popolnoma jasno. Dejanšek glede, se biti v zaporu, ne? To je najmanj, ampak ta stvar, seveda mora biti ta sodba krivična spravljena iz življenja in razveljavljena. Mimo glede, ne, ko je tvoj odvetniški kolega Čeferin takrat kmalo od začetku komentiral to, pa tudi raztrgal sodbo, se je usulo po njemu, ne? Pravniki naj ne bi komentirali sod, pa tako naprej. Zdaj pa jih kar lepo vsi komentirate. Ne? Tukaj gre za pravnomočno sodbo, da ne bo pomote. Uh-huh. Tukaj gre za pravnomočno sodbo in jaz ne vidim nobenega razloga, zakaj pravnomočno sodbo ne bi smel komentirati. Tudi, če sodba ni pravnomočna, glede na to, da je izrečena v imenu ljudstva, jaz mislim, da ima to ljudstvo tudi pravico pač povedati svoje mnenje o tej sodbi. Tu jaz ne razumem, zakaj se je dvignil takrat tak vihar okoli tiste Aleksandrovega komentarja, ne vem, res ne vem.
Jaz si pač te pravice do komentarja ne mislim vzeti, pa ne reče, kdo zato hoče, kar hoče. Zato smo se demokratizirali, ne? Tudi to, mislim, seveda. Tako, delno, ne? Upam. Napoved, kaj se bo dogajalo? Ja. Ja, napovedati prihodnosti se ne da, ampak sedaj se pa da videti, bi rekel, trend, ne, in na osnovi tega, kar se pa že zdaj zgodilo, ne, da pa z veliko verjetnostjo napovedati, kakšne so intence tega sodnega aparata v zvezi z konkretnim primerom Janeza Janše in Patrio. Torej, jaz mislim, da oni bojo napravili vse, da to ne bi prišlo na Evropsko sodišče, ne, ker šele na Evropskem sodišču, ko bi to prišlo na Evropsko sodišče, bi to seveda padlo. Najverjetneje, tako kot bo kolega Cerjak Radovan, zaradi kršene pravice do poštenega sojenja, mislim, zaradi tega člena vsekakor in tudi zaradi vseh ostalih. Se pravi, da imajo pa možnost, da to ne prije na Evropsko sodišče, je pa možnost ta, da to v bistvu zastara, ampak hkrati mora loviti še drugi cilj, ne, da onemogočajo Janeza Janšo kot eventualnega oziroma možnega kandidata za sestavo vlade. To sta dva cilja, ki jih oni tukaj zasledujejo. Zavlačevanje. Ja, seveda. Zato pa gre tukaj za zavlačevanje in to bi se v primeru Tratnikove vsekakor zgodilo, ker spregledali so pa eno zadevo, ki je pa temeljna kot leta 88. Ne. Oni imajo res vse štiri monopole v svojih rokah. Ne. Pravosodni monopol popolnoma, ne, to, kar se dogaja, zdaj sodijo recimo ljudem, ki so pisali o arhivih, ne sodijo tistim, ki so inkriminirani, ki jih arhivi inkriminirajo. To je boleča zgodba. Ampak nimajo pa na svoji strani ljudstva. Recimo, v Sloveniji se lahko še zgodi, da bi kdo recimo za svojim pogrebom zbral 500 ljudi. Ali pa 700 ljudi. Ampak ne more se pa zgoditi, da bi kdo pri svojem odhodu v zapor zbral 4000 ljudi. To lahko naredi pa samo en človek. Ne? In ti si bil tam? Ja, jaz sem bil seveda tam. Ja, razumljivo, jaz sem bil v neposredni bližini odra, bilo je zelo ganljivo, hočem reči, nekaj druzga. Ne? To je pa faktor, nepredvidljiv faktor in nepredvidljiv faktor je seveda, ko se bo Evropska komisija enkrat oblikovala, ko se bo parlament Evropski konstituiral in tako, OVSE, Svet Evrope in to, zdaj, vse, volilno, vse je zdaj volilno leto. Ne? Zdaj je, žal tega sicer najbrž niso mogli zračunati tako natančno, ampak ta odhod v zapor in ta finale Patrije so upadu z trenutkom, ko je v bistvu Evropa tako rekoč nekonstituirana. Brez vlade. Vlade, ne? Se bo potem seveda tudi to odvrtelo, ne? Ker pač to tle so kršene človekove pravice, to je stvar Sveta Evrope. Ne? Na to dvoje pa ne more vplivati, ampak jaz sem prepričan, da bodo napravili vse, da bi to zavlačevali do točke, da bi bil Janez Janša čim dlje v zaporu, da bojo to zavlačevali do točke, ko bo to zastaralo, ker potem ne more prijeti na Evropsko sodišče. Ne? Če bi oni zdaj recimo Vrhovno sodišče sklenilo nemudoma, potrdimo, ustavno sodišče je sklenilo, potrdimo, gre to na Evropsko sodišče in potem je to pač vprašanje, po kakšni prioriteti to tam obravnavajo, ne? Ampak ko enkrat pade na Evropskem sodišču, pade ogromna klofuta. Ne? Pade ogromna klofuta. No, še prej gre pa na ustavno sodišče, ne? In velik manj za državo. Velik manj za državo takrat je... Takrat bi se to verjetno vsebinsko potem tudi preostalih šest ustavnih sodnikov moralo odločiti. Takrat se absolutno more potem ustavni sodniki. Ker so to po vrstnem redu. Mi vsi vemo, da so bili, torej, da so bili ustavni sodniki, ki pa recimo ustavno sodišče pa pač ni delno tvori izjemo, ne, v tem pravosodnem sistemu. Jaz moram reči, da so v pravosodnem sistemu gotovo, je mnogo poštenih ljudi samo vrh tega pravosodnega sistema in karierne možnosti napredovanja so pa blokirane za kogarkoli, ki bi sodil oziroma deloval drugače od tega, kar si gospod Masleša in pamet njemu podobnih pač predstavlja. Po kratkih oglasih bomo pa spregovorili nekaj še o Titu. Prosim, oglasim. V središču Slovenije, nedaleč od priključka na avtocesto Ljubljana-Maribor, v obrtno-industrijski coni Kisovec, stoji trgovsko-poslovni center EVE Elektroprom. Podjetju z več kot 45-letno tradicijo nudimo tehnično blago in opremo za elektroinštalacije, vodovod, ogrevanje, klimatske naprave, belo tehniko, akustiko, gradbeni material, talne obloge, orodje za male in velike mojstre in opremo za vrt.
so opremo tudi dostavimo in zmontiramo, saj imamo izurjeno ekipo monterjev, ki izvajajo storitve elektroinštalacij, inštalacij vodovodnih in ogrevalnih sistemov ter servise klimatskih naprav in gorivcev. Novost je oddelek ekološke in domače hrane s ponudbo hrane za diabetike in hrane, ki vsebuje glutena. Pri nas lahko v večnamenskem prostoru organizirate tudi poslovna in druga srečanja, saj je prostor opremljen z brezžičnim internetom. Poželi pa vam postrežemo tudi s prigrizki in pijačo iz našega bara Sedmica. Obiščite našo spletno stran www.elektrorom.si ali nas pokličite na 0356571500. Vabljen je poslovni center EVE Elektroprom. Evo, spet smo nazaj. Omenil sem, da bomo o tem drugem delu kakšno besedo rekli tudi o Titu. To pa tudi bo v vezavi z našim gostom, Radovanom Cerekom, ampak prej bi mogoče dal za neko izhodišče. V rokah držim zelo zanimivo knjigo Tam na stran meseca. Potem je tu tudi zanimiva knjiga Skriti spomini Angele Vode. Potem pa še eno knjigo sem iz domače knjižnice prinesel sem v studio in sicer Goli otok Titov Gulag. Prav je, da tudi to vidite. Še bolj pa bi bilo, da katero teh knjig preberete. In sicer, zakaj gre? Tu v teh knjigah, ki jim nihče ne oporeka, vsi pravijo, to so resnične knjige, ne? Nihče še od tudi tistih krnikov ni rekel, da tu v tej knjigi kaj ne drži, so opisana mnoga kršena človekovih pravic. Ljudje so pobijali, zapirali v povojnih procesih, niti nimam še knjige o povojnih pobojih sabo, tudi teh knjig je veliko napisanih in nihče za ta dejanja, nihče, niti ne tisti, ki je bil prvo ime, zame, ne, glavni krivec, da se je to zgodilo, Josip Broz Tito, ni nikoli za časa svojega življenja odgovarjal za to, kar je pa mogoče še bolj žalostno. Danes v demokratizaciji Slovenije, ko smo se osamosvojili, bi mu postavljali spomenike, se odpirajo cest. Gostilne, poimenovali ceste po njem, da to ni v Ljubljani uspelo, je uspelo tebi, svojo skupino prek ustavnega sodišča. Komentar. Mimo grede, ne, za nekaj, kar je abstraktno, je pa nekdo, kar ni dokazljivo, je pa nekdo v zaporu, ne? No, tvoj uvod o Titu in o prejšnjih časih je bil kar na mesto. Jaz moram reči, da sem vse te knjige prebral. Še posebej je meni draga, če smem pokazati, knjiga Angele Vode, ta skriti spomin. To je knjiga, za katero mislim, da bi moralo biti obvezno čtivo v srednjih šolah in da bi lahko na to temo srednjošolci pisali tudi esej. To je knjiga ženske, ki je bila ena od ustanoviteljic komunistične partije Slovenije, do skrajnosti poštena in načelna, ki se je pa s komunisti potem, ko so sklenili pakt z nacisti, to se danes malo premalo ali pa sploh nič ne poudarja. Takrat se je pa ona z komunisti razšla. Zdaj, če se vrnemo na samega Tita, res je, Josip Broz Tito je bil pač glava te piramide, tega sistema, ki je bil v svoji osnovi to, ve vsak normalen možakar ali pa ženska, skratka, vsak normalen človek. Ta sistem je bil v svoji osnovi nedemokratičen in totalitaren. In seveda zaradi tega jaz osebno mislim, da tak poimenovanje po tem človeku res nima mesta v nekih normalnih demokratičnih družbah. Predstavljajte si, recimo, da bi v Nemčiji, ne vem, po Hitlerju neko cesto imenovali, neko ulico ali kar takega. Sej to je nekaj, kar niti v sanjah si ne more nihče predstavljati, tam niti nikomor ne pade na pamet v Nemčiji. Tukaj se je pa
v Ljubljani res zgodila, jaz bi temu rekel, kar je na manjša provokacija. Gospod Janković je s pomočjo vseh svojih mestnih svetnikov poimenoval ali pa želel poimenovati eno cesto, ki naj bi bila največja upadnica v Ljubljano po Josipu Brozu Tito. Takrat sem jaz na pobudo takratne mlade Slovenije sprejel to stvar pač in moram reči, da sem 2-3 mesece pripravljal tisto zadevo vloženo v ustavno sodišče in tam sem uspel. Tisto, kar je mene takrat presenetilo, resnično pozitivno presenetilo, je bilo, da so se ustavni sodniki takrat enoglasno 9-0 odločili, da je tako poimenovanje proti ustavno oziroma da krši neko dostojanstvo, pravico do dostojanstva. To je edin, še živeči, ki so trpeli. To je pravica, ki je zagotovljena pa tudi mrtvim ljudem. Ne, to je edina ustavna pravica, ki je zagotovljena tudi mrtvim ljudem. Ne. In predstavljajte si vi nekega političnega zapornika, nekega človeka, ki še živi, ne, pa bi recimo se po neki čudni okoliščini moral voziti vsak dan po tej Titovi cesti. Kaj to za njega predstavlja? Jaz sem recimo imam prijateljico gospo, s katero sma kljub, bi rekel, precejšnji razliki v letih, res prava prijatelja, govorim o Lidiji Drobnič, to je bila ena od podpisnic te pobude tudi. Ki je bila tudi sama trpinčena, ne? Tako, bila je zaprta v tem koncentracijskem komunističnem taborišču po vojni Fredrengu. Tako. Meni je marsikaj mi je seveda tudi povedala in tisto, kar je rekla, takoj se je seveda pridružila tej pobudi in podpisala je, zadevo sem strokovno potem spela v jaz, ampak ona je rekla, da je taka stvar globoko, globoko žali. Če je morala pač trpeti tisto v prejšnjem režimu, potem ni dolžna v tem formalnem sistemu, ko naj bi prelomili z nekim prejšnjim nedemokratičnim sistemom, da to stvar ponovno trpi in jaz sem jo razumel, marsikaj sva se pogovarjala, veliko stvari, to je ženska, morda ne bi bilo slabo, če jo kdaj tudi povabite v ta studio, marsikaj lahko pove, resnično, bom rekel, razumel sem jo in tudi vesel sem, da sem s tisto pobudo na ustavnem sodišču uspel. Zakaj ni bilo nič sprocesiranega? Dolgo časa smo imeli, bili so živi leta 1990, ko smo se osamosvajali. Ja, jaz sem o tem pisal, to bo zdaj jeseni, bo to šlo v Parizu, to se mi zdi, sem ogromno trudil v to vložil, da bo tudi mednarodna publika to videla. Seveda, če gremo čisto po črki dogajanja, bi mi leta 90-91 ob času samosvojitve, pa predvsem ob času plebiscita, brez soglasja nomenklature komunistične, nekdanje, takrat če sedanje, ne zmogli izvesti osamosvojitve. Najverjetneje ne. Partija slovenska si je svoj, bi rekel, preživetveni kapital ustvarila v trenutku, ki je tudi v bistvu pogojil slovensko osamosvojitev, namreč za Miloševičem. Ne? Ona se je postavila preko te klauzule v slovenskem jeziku, sojenja četverici, ne, ki je bilo takrat v bistvu nepomembno, v kakšnem jeziku te sojo, če sodijo in v kakšnem jeziku je sodba napisana, če boš dobil 25 let zapora. Ne? Ti je to vseeno. Ne? Ampak takrat je dobila kapital, ki ga je zelo spretno zmanipulirala, čeprav se zdaj danes po vseh analizah in to kaže, da so vedno igrali z figo v žepu in da jim za osamosvojitev ni šlo, ampak ne, in takrat so si kupili preživetje. Drugač bi seveda leta 90, če bi pač naš sistem abruptno padel, se je zgodilo to, kar se je zgodilo v vseh vzhodnoevropskih državah, lustracija. Prišlo bi do ukinitve teh 4 glavnih monopolov, Slovenija bi zadihala, to bi bila Slovenija potem vseh državljanov, vsi bi nekaj imeli, mi bili danes približno na pokojninah pa plačah, tam, kaj jih ima Avstrija,
torej skoraj da z veliko verjetnostjo. Ne? Bili bi res to, kar smo hoteli v samosvojitvi, biti druga Švica in čudež Evrope. Ne? Zdaj pa tonemo. V tem kontekstu ni prišlo do spremembe v pravosodju, to se šele zdaj pokazalo, ne? Šele zdaj, ko se to, bi rekel, krši na ta radikalen način, da se v zapor daje vodjo opozicije 14 dni pred volitvami, ponavljam stalno, a ne, se ljudje začnemo zanimati in ukvarjati z posamezniki, ki v tem pravosodju odločajo in delajo na način, na kakršnega dela. In potem odkrivamo to, kar sem v oddaji razlagal, okrog Maje Tratnik. Naprimer, pa takih Maje Tratnike, ki jih želite, ne, na vrhu slovenskega pravosodja. So seveda tudi izjeme, častne izjeme. Ne. Zame seveda človek, ki sprejme primer, pa gre potem na dopust, ne, se gre sončati med tem, ko je nekdo zaprt, ni časten človek. Tudi če me toži, bom to pred vsakim sodiščem, če ne na koncu na evropskem dokazu. Maja Tratnik zaradi dejanja, kot so zapisano v knjigah in za zadnjega dejanja, v mojih očeh ni časten človek. Ampak, tako pravosodje seveda ni moglo sprocesirati največje zločince proti človečnosti, ljudi, ki so bili obtoženi genocida. Nasprotno, slovenska država je omogočila vsem tem, da so se ne samo nekaznovano poslovili sveta, Ivan Maček Matija, Polak Zdenka, Dolničar, predsednik Zveze borcev, ki je v svoji knjigi generalov let, leta 2005 išla pri izložbi Modrijan, mislim, da tako kot knjiga, ne, ta je pa išla pri tudi filozofski, Modrijan, ja. Modrijan tudi, ne? Tudi, ja, filozofsko. Popisal, kako je ubil svojega brata leta 45. Ne? Vsi ti ljudje so se poslovili ne samo nekaznovani, ampak v časteh. Umrli so z državnimi usmrtnicami, z državnim pogrebom in tako naprej. Ne? Razumljivo, da to pravosodje, se ne more pravosodje, ki v isti sapi obsodi nekoga zaradi greha, se pravi, brez madežnega spočetja, kot se to imenuje, ne? Ne? Na zapor vodje opozicije, ne more procesirati Mitja Ribičiča pa Ivana Mačka Matija. Zato ne gre. To je tako, kot da bi bila podmornica namenjena letanju nad oblaki in letalo namenjeno potapljanju v Marijanski jarek. To pač ne gre. Ne? In to je ta strahoviti hendikep. Ne? Zdaj tudi je zadeva generacijsko zaključena. Jaz mislim, da zdaj, ne vem, če še kdo živ, ali pa mogoče še kakšen manjši krvnik živ, ne, ki bi ga lahko postavili pred sodišče, ampak ko je bila priložnost leta 90, 95, 2000, 2005, 2010, 2015, recimo, ne, ko so bile priložnosti v preteklosti, nismo nikogar postavili pred sodišče. Pustili smo, da vsi ti ljudje gredo in umrejo v časteh. Mitja Ribičič je umrl v časteh. Če smem se samo navezati to, kar je Boštjan pač povedal, tvoje vprašanje je bilo, zakaj nismo procesuirali nikogar od teh krivcev za te zločine in tako naprej. To je zelo zanimivo vprašanje in jaz si ga dostkrat postavljam. Moja teza je pač taka, očitno je bila stvar še vedno tako trdno v rokah teh starih sil, čeprav je prišlo do nekega formalnega preloma z tem bivšim sistemom, tako da te stare sile preprosto niso prepustile ničesar, bi rekel, nekemu naključju in zaradi tega se to ni moglo zgoditi. Če se spomneš, jaz se pa tega zelo dobro spomnim, ko je bil še predsednik in kako se je takrat že reklo, mislim, da ni bila SD, ne vem, Združena lista, bil je Janez Kocijančič, ampak Združena lista, socialni. Ja, nekajkrat so se preimenovali, pa jaz se tistega ne spomnim več, ampak spomnim se pa njega, ko se je organizirala neka skupina kriminalistov, ki so začeli preiskovati te povojne poboje, sicer zelo pozno, je on jasno in glasno pač povedal, nekoč enkrat rekel, da ne bodo tovariši, kar primero Združena lista tega ne bodo volila. Govoril je pa je na to temo, ko se je razvedlo, da so nekateri kriminalisti začeli obiskovati določene akterje iz tega časa. Ne? In jih je nekako potolažil in dejansko nič se ni zgodilo. Recimo, bil je omenjen Mitja Ribičič. Jaz slučajno vem za primer, da je on, za njega je bila zahtevana preiskava in v tistem primeru
je bila neka zaporniška knjiga in zraven ljudi, ki so potem izginili, je bilo povsod zraven napisano mapa majorja Cirila. Ampak v tistem primeru je pač sodišče zavzelo drugačno stališče, postavili so se na nek pravni standard, ki ga vsaj v primeru Janeza Janše niso imeli daleč od tega. Tukaj, tam so pač zavzeli stališče, da ni dovolj dokazov in niti preiskava ni bila opravljena. Potem drugi primer, tista tako imenovana pohorska afera, najbrž poznaš to stvar, to je tudi ena od redkih stvari, kjer je dokaj ohranjen arhiv na to temo in Mitja Ribičič je bil zraven, bili so še drugi, Boris Čižmek Bore in nek general, ki naj bi v Srbiji živel v Vojin ali kako se je pisal, Vojinovič, ne vem zdaj, točno se zdaj ne spomnim. In potem so seveda vsi moško zvalili na tistega človeka, ki je bil pa takrat za našo pravosodje nedostopen, živel je, mislim, v Srbiji ali v Črni gori, čeprav med brati povedal, tudi Mitja Ribičič in ostali so tiste nesrečnike gor potolkli in jih pobili. Pa se mu nič ni zgodilo, nič se mu ni zgodilo in jaz, to je po mojem mnenju en resničen madež, ki bo vedno, vedno ležal na tej državi, da nismo bili sposobni procesuirati seveda teh krivcev, krnikov za tiste nečednosti, ki so se dogajale. Pa ob tem, seveda poudarjam, mene ne vodi nikakršno maščevanje, ne govorim tega iz maščevanja, tukaj gre za neko narodovo higijeno, veste. Tako kot je rekla, ne, vaša prijateljica Lidija Drobnič, ne, obsoditi, ne, en dan v zapor, potem pa naslednji dan pomilostiti, ne? To je, to sva se pogovarjala od zunaj in sem tudi povedal, res je, midva sva se enkrat z Lidijo pogovarjala in sem jo vprašal, kaj bi pa ti, po tvojem mnenju, kaj misliš, da bi bilo treba? Ona je mi rekla, nobenega sovraštva v tej ženski, nobenega sovraštva, kljub temu, da je ogromno, ogromno pretrpela. Ampak njena teza je bila zato, da se procesira in da se jih obsodi, potem pa naslednji dan pomilostiti, ker nima nobenega smisla, da te ljudi se vlači po zaporu, ampak zaradi tega, da bo neko jasno stališče in nek jasen, bi rekel, pečat, da to, kar so storili, ne more biti nekaj pozitivnega, ne more biti nekaj, kar bi, na čem bi gradili in da je to jasna obsodba tihega njihovega dejanja, da se v prihodnosti nikoli več kaj takega ne bi zgodilo. Imamo še slabih 5 minut, še zadnje vprašanje. Volitve so tu, 13. julij je zelo blizu. Kaj se bo po vašem mnenju zgodilo na, oziroma po tvojem mnenju na tokratnih volitvah? Z tega ne znam, niti ne upam napovedovati, stvar je popolnoma odprta. Preprosto za tega, ker se te volitve dogaja v popolnoma abnormalnih razmerah. Ker je stranka, bi rekel, tistega predsednika, ki je zadnje volitve zmagal, govorim o zadnjih volitvah evropskih, te so bile mesec nazaj, ne, obglavljena, ne, če je predsednik te stranke v zaporu. To je situacija, v kateri se ne da nič napovedati, lahko se pa nekaj pove, ne, da dokaj bo ta kontinuiteta Alenke Bratušek zdaj, Zorana Jankoviča, Milana Kučana, prej Lukšiča, vse to, kar poznamo kot kontinuiteta upravljala Slovenijo, bo iz trenutka v trenutek, iz koraka v korak slabše. To je edino, kar lahko rečem. In da upam, da so ljudje toliko pametni, da bodo videli, da vse ovce niso ovce in da volkovi zelo radi nastopajo v očih kožuhih. Še tvoj komentar? Ja, tudi jaz se ne bi upal ravno napovedovati ali pa komentirati. Vedel si že, da radi zgubiš, ne? Ja, po mojem mnenju bo tukaj volilni rezultat seveda neka specifika. Zdaj veš, da imamo volitve v nekem času, ki jih nikoli nismo imeli v tem poletnem času. Tako da zaradi tega bo vprašanje, kako velika bo volilna udeležba, sicer anketen. Da je v tem času, ne, je praktično zmagovalka prejšnjih, ne, volitev,
kriva, ne? Pozitivna Slovenija nekako, pa potem se njih... nekako niso znotraj sebe dogovorili. To je bila pač njihova odločitev, čeprav moram reči, jaz vsake tog časa, ko pridem domov pri mami, preberem tudi nedeljske dnevnike in moram reči, da sem prebral v nedeljskem dnevniku, bil je tudi en intervju z Spomenko Hribar. V tistem bil je zraven bil ta Mitja Kunstl, ampak o njemu ni vredno zgubljati besed, potem je bila pa še ta Spomenka Hribar in gospa Hribar ne bi bila gospa Hribar, če ne bi seveda tudi v tem, da so volitve poleti, če se prav spomnim, nekako tako je tam noter izjavila, da gremo vsi naivno v Janševo klavnico. Janez Janša za tem, da so volitve 13. julija, nima popolnoma nič, ampak gospa pač kot gospa ga je morala namočiti čez raven, ampak to je druga stvar. Skratka, prvo, kar mislim pri teh volitvah, seveda, da bo precej manjša volilna udeležba, zaradi tega, po mojem, so možna tudi kaka presenečenja, ker moje mnenje je, da bo na teh volitvah prišlo manj kot 40% ljudi, pa najbrž se spet motim, ampak pravim, to je moje mnenje. Zdaj, kaj se bo pa potem iz tega izcimlo, ne vem, jaz kot zaprisežen pomladnik in tega niti ne skrivam, pač si želim čim boljšega rezultata teh pomladnih strank. Še kaj za dodati, za konec? Nič, razen kar sem hotel reči, da mi ne samo, to je zelo pomembno, mi ne samo, da nismo obsodili enega od teh zločincev, mi nismo za njihove žrtve enega mrliškega lista izdali, enega umora priznali, enega pokopa upravili. To je veliko hujše. To se pa kar dosti krat pozablja. Ja, to je veliko hujše. Radi pa... Mi smo dežela nepokopanih mrtvecev. In kamorkoli zasadiš lopato, pravzaprav narediš na človeške kosti. To je grozno. In to je dedno prekletstvo. Ja, ja. To je toliko ljudi umrlo v Sloveniji, da vsak nekoga pozna. Slovenija je premejhna. Hvala vama za obisk v studiu. Nekaj ste želeli še dodati? Ja, hodil sem še nekaj, ker ne morem bi rekel v celoto te zgodbe, ne, ker je čas dragoceno odmerjen. Torej, jaz sem preskočil, pa to bi želel povedati. V svoji knjigi Ivan Dolničar ne piše, da je on brata Petra ubil, ampak piše, da so ga zadržali pred tem, da bi mu kaj naredil v teharskem uničevalnem taborišču. Je pa ta zgodba v celoti pa popisana v moji knjigi 12 zidov, ki je šla lansko leto in ki je že vsa razprodana, tako če kako to zanima, si lahko, kako to v resnici je, tam pogleda. Ki pa smo jo tudi na naši televiziji predstavili. Še enkrat hvala vama za obisk v studiju. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.